gledali mesto in Nebulu. V bistvu smo se tukaj stavili z nekaj razlogov. En je ta, da je tukaj, mislim, da celo največ ohranjenih teh otomanskih hiš. To so te stare lesene hiše, ki je pritiče kamnit, gor više pa bolj leseno. To je bil prvi razlog, drugi razlog je pa tudi zgodovinsko za Turčjo kar pomembno mesto, ker so me to osamosvojitveno vojno turško prek tega mesta v bistvu tihotapalo orožje iz Istanbula prek morja do sem, pa bo od tukaj noter v notranju z Turčje pač na fronte. Je kar pomembno. Drugače mi je bilo pa kar všeč, manj turistično kot kar tisto zanč, v bistvu čist drugačno, no, tako res pristno. Te hiše so zelo lepe, edini minus je, da je kar veliko bilo te puški psov, ki začnejo lajati na šnop seveda in mi dva ne veva, kaj od njih točno pričakovati, ker ne zgledajo si zelo prijazni, ampak hvala Bogu vsi domačini že vnaprej opozorijo, kje je kakšen pes, pa tudi tako jih začnejo oni odganjati, tako da v bistvu zelo kar varna, ampak vse en je pa malo mal zoparen. Prespali tukaj v enem pristanišču, pa je bilo kar vredo čisto pomir. Edino po 4 zjutraj naj je zbudil klic k molitvi, ker je džamija zelo blizu in zelo glasna, zelo ima glasne zvočnike, tako da se je res orang slišal. Ja, drugače je bilo ok. Zdaj pa nadaljujemo pot že naprej proti mestu Sinop, oziroma v bližino. Pa si ga bomo jutri verjetno ogledali. Da smo pa upam, da prespali na eni dosti lepi plaži. Gledali to mesto, Sinop, ni nam bilo glih nekaj zelo všeč, nič poseben ga ni, no, sicer je kar staro mesto, tako da ima staro obsidje, ampak tudi kar propada, tako da ni zelo zanimiv. Drugače pa to, ja, že zelo staro mesto je na začetku se v bistvu razvil, zaradi tega, ker ima tako lokacijo na sredini, približno na sredini Črnega morja je in dost zaprtje, tako da se je pol tukaj port razvil in pol posledično tudi mesto. Ampak pol s časom je Samsung mesto, ki je malo bolj na vzhodu, je prevzel vodilno vlogo, tako da zdaj to ni več največje pristanišče. Ja, če pa vredno ogleda, pa ne vem, zanimivo je, ni pa med zelo posebenega. Je pa to drugače tudi najbolj severno turško mesto ob Črnem morju, zato je tudi znano. Ampak ja, ne, res ni nek presežek, no, še najlepši del je bil ta zadnji del ob morju, kjer je dolga peščena plaža. To je sicer ful piha in je ful valov, tako da, ja, nekaj nekaj.
danes praznujemo, ker ima Nastja rojstni dan. Njene želje niso bile težke za izpolniti, ena želja je bila, da preživi rojstni dan na plaži, kar mislim, da bo v redu. Druga želja je pa bila, da ima rojstnodnevno torto en velik pladen baklave, tako da so včeraj v mestu kupila 1 kilo baklave, tako da mislim, da se tudi kar se tega tiče zdaj ne bo mogla pritoževati. To je pa to, kar je bilo žel, tako da res so bile skromne, tako da sem kar zadovoljen. Ja, Rok mi je pa zdaj skuhal še moje najljubše kosilo pa Ejo, tako da kar v redu, no, moram reči. Mogoče bo pa še zvečer tle en bar blizu šla po ene kofte, bo videla, glavnem, če bo še prostor. V glavnem sam jedla bo danes. Danes je bil res tak poleten dan, res je bilo sončno in toplo, tako da sva se kopala in sončila na plaži. Šnofka je tudi uživala, lovila žogico po vodi in res je bila vesela. Tako da ja, upam, da si bila tudi ti zadovoljna z rojstnim dnem. Sem. Res nisem pričakovala, da bo Rok prvi rojstni dan v kemperju praznoval v Španiji, jaz sem pol v Franciji, Rok ga je potem v Grčiji, jaz pa v Turčiji in da je v Turčiji najlepša plaža ob Črnem morju. Noro, nisva tega pričakovala. Res je turkizna voda in glih prava temperatura. Tako da, ja, bil je kar fajn dan. Pa še baklave sem se ful najedla. Ja, je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja.